Smo pa mi kar malo ugasne lučke in smo pripravljeni na eno tako posebno čarunijo. Pa kar gremo. Začni ponavljati globoke vdihe in izdihe. Začuti, kako padaš globoko vase. Ne potihne zunanji svet, zato da ti slišiš le sebe. In tukaj smo okoli čarobne hiše. Ko pogledamo navzgor, vidimo angele, kako letijo v krogu okrog te čudovite in pravlične hiše. Ko se prestopi ta vrata, je zagotovljeno, da se združimo v izjemnih energijah. In iz neba padajo kot nekakšne drobne zvezdice, ki nas presvetlijo in sprostijo naša telesa, vse od glave pa na nog. Zaupanje. In ko se vrata odpro, se ne odpro samo vrata, ampak portali. Začuti zlato svetlobo in videti je biserne stopnice, ki vodijo navzgor. In z vsako stopnico, ki jo boš prehodil, prehodila, ti, draga duša, se bo dvigovalo tvoje zavedanje in povabljena boš med same oblake. Tako visoko gre naša svetlobna družina, daleč stran od norega sveta. In na vsaki stopnici, ko se dviguješ, puščaš svoje strahove, dvome, vse, kar te je obremenilo. Naj to preprosto gre. In ti se dviguješ in dviguješ. In izdihneš vse, kar ne potrebuješ. In tvoje srce te kliče, morda v čarobni Avalon, morda v naravno Gajo, ali pa v starodavni Tibet. Srce te kliče in ti hodiš in hodiš po teh srebrnih stopnicah in bisernih stopnicah. Srce te kliče k angelom pa čarodejem in v
vsem energijam, ki danes pričakujejo svetlobno družino. In tukaj si vedno dobrodošel, dobrodošla. Pozdravite Buda. Na vhodu prav vidiš njega. Danes je z nami mojster Buda. In preden prestopiš vrata, te blagoslovi, se dotakne tvojega čela in ti podari simbol miru. Da ti vedeti, da si tukaj vedno dobrodošel, dobrodošla. In ko prestopiš vrata ateljeja, opaziš, da se je tukaj aktivirala eterična, čudovita pravličnost, ki se odraža tako, da budi naslončica oživi in lahko jo pobožaš. V Tibetu se je pričaral eterični tempelj, odprt in prelep razgled je videti iz njega. V Gaji je kot nekakšna tropska džungla, polna živali, tropskih ptic in čudovitih in magičnih rastlin. V Avalonu pa mistična, v meglico odeta drevesa. Za tisto pravo gozdno oazo, kjer se lahko nasloniš na deblo in je čas le zate. Kateri prostor te kliče in kdo te tam pričaka? Morda tvoji angeli, morda čarodejska bitja, morda starodavni učitelji in zdravilci. Poišči svoj prostor, svoj eterični košček oaze. Kje se naj tukaj za svetlobno družino? Zate. Dobrodošla, dobrodošla in dobrodošli vi, angeli, čarodeji. Ali lahko začutiš to podporo? In ko pogledamo skozi okna, je videti eterične svetove, pa dežele samih oblakov. Da, dvignili smo se nad norijo sveta. Tukaj smo povsem varni. In malce zadihaj v tej svoji oazi. Začuti, kako se povezuješ z eteričnimi biti. Si v prostoru, ki te bo podprl in nenadoma pogledaš navzgor. In ni stropa in ni strehe, le na tisoče zvezd. Prizor te očara in globoko gane. In te zvezde žarijo in tako toplo je. In med temi zvezdami je videti angele, kako letajo in te zvezde blagoslavljajo in aktivirajo
Naenkrat začutiš, da se začnejo te zvezde spuščati v tvoj izbrani prostor. Tvoja naloga pa je, da v vsako izmed teh zvezd predaš eno svojo željo. Z vizualizacijo, namenom, čutenjem, kakorkoli že, v vsako zvezdo ena želja, magična, edinstvena. Pa zakodiraj vse te želje. Staj. Zvezde te presvetljujejo, dvigujejo tvojo frekvenco in nivo zaupanja do eteričnih svetov. Ti si pa kot otrok, ki se igra z zvezdami. Tako blizu so ti, morda celo plešejo okoli tebe in tvoje aure. Čakajo tvoj poljub, manifestacije in pozitive. Zato v njih kodiraj prav vse svoje želje. Prav vse najglobje želje. In tako ganjeno je tvoje srce, ko vidiš vse te angele in vsa ta bitja tukaj zate. Pošiljajo ti te zvezde, s tem pa tudi svoje blagoslove. Zato zakodiraj, verjemi, zaupaj v čudeže. In čutiš to starodavno podporo Tibeta, Avalona, Gaje. Čutiš, da te ta prostor podpira in v njem ta eterična čarovnija, ko zvezde sijejo zate. Zaželiš si lahko karkoli. Zato si danes dokončno tudi dovoli.
jaz željo. Naj bo zelo jasno, kaj in dokdaj si želiš. Kmalu prav posebne blagoslove dobiš. Zvezde žarijo zate, jih angeli blagoslavljajo. Zaprošamo tebe, Lady Gaia, za prizemljitev prav vsake želje od vsakega člana te svetlovne družine. Vsak izmed nas privošči drugemu dobro. A Lady Gaia, obljubljamo ti, pazili bomo tudi nate, blagoslavljali živali, naravo, skrbeli zate. Hvala, ker nas podpiraš. Naj se ti vse dobro vrne. In hvala vam, čarodeji, vsi čarodeji avalonske magije in vseh ostalih svetov. Naj se ljudje ponovno spomnijo magije in naj z njo obdarimo tudi otroke, da bodo v pravličnih svetovih vedno varni. Za te čarovnije. In hvala Buda za starodavne modrosti in alkimije. Skrbi za nas preko meditacije. A vemo, da so tukaj še ostale civilizacije. Hvala Atlantis in hvala zdravilni svetovi, ki jim rečemo reiki darovi. Hvala za vse te darove in naj bodo sedaj podeljeni svetlovni družini. In z vseh teh zvezd začne padati zvezdni prah, da bi popadal po tvoji koži, te blagoslovil in ti darove manifestacije in čarovnije podaril. In ko se bo tvoja koža okupala v zlato, vedi,
Vedi, kdo te varuje in ne pozabi, da si magnet za svoje želje. Le verjemi v njih in nikoli ne pozabi prihajati v svoje oaze miru, kjer boš slišala eterične glasove. Obljubljajo ti, da te bodo vodili in nate prav vedno pazili. Zato je prišel čas, da jim rečeš hvala in začuti to ganjenost in začutimo eden drugega. Ta svet se res spreminja, a nismo sami. Mi smo svetlobna družina. Imamo en drugega. In duhovni atelje potovanja duše je vedno tukaj zate. Naša vrata in naši portali so zate odprti. Karkoli potrebuješ, radi te bomo imeli in ti izjemne svetove pokazali. A sedaj napočil čas, da se s temi željami vrneš. Tokrat biserne stopnice te bodo začele vračati in prizemljevati. Hvala za tvoj čudoviti obisk in hvala, ker si del te čudovite svetlovne družine. Pomembni smo za svet. Sedaj pa vsakemu izmed vas naj se te želje uresničijo. Poišči tiste stopnice, katerih se veseliš. Prizemljile bojo tvoje zvezde upanja in želja. Da, naj zaživi vsaka tvoja želja. Pa se le vrni. Začutiš prostor in čas svojega doma oziroma prostora, v katerem si. 2. Premakneš prste na rokah in nogah. In 1. Dobrodošli nazaj. Se najlahko.